Kot je na zadnji seji občinskega sveta poudaril direktor EDŠ-ja Gašper Bregar, sta njihova paradna konja gradbeništvo in vzdrževanje cest. S to dejavnostjo pokrivajo negativni izid pri upravljanju kulturnega centra. Mi želimo samo na vseh dejavnostih kvalitetno in efektivno upravljati svoj posel. Tako da, če je to gradbeništvo ali kultura ali bo to v bodoče planirano upravljanje kanalizacije, na vseh področjih smo sposobni se maksimalno angažirati in tudi uspešno poslovati. Pozitivnega rezultata na kulturni dejavnosti pa ne bodo mogli doseči brez dodatne podpore občine ustanoviteljice, dodaja. Stvar je tudi seveda občinskih svetnikov, da končno pridemo do nekih zagotovljenih sredstev v proračunu, kar se tiče subvencioniranja kulturnega programa. Tako kot je že župan navedel, subvencioniralo se bo v bistvu občane, da bojo lahko prišli na vrhunske prireditve. Vstopnina bo namreč zanje cenejša. Letošnje poslovanje je iz znanih razlogov oteženo. Izpad prihodkov iz dejavnosti kulturnega centra in upravljanja sejma bo najmanj 60 tisočakov, pojasnjuje Bregar. Poleg tega bo manj sredstev za vzdrževanje cest, kar skupaj pomeni dober 10-odstotni upad prihodkov. Jaz mislim, da je da še dela dobro. To pa še ne pomeni, da ni mogoče z pristopom občine in z novo organizacijo tega delovanja nadgraditi. To je vedno odprto in tako tudi razmišljamo. EDŠ se je sicer pred nekaj leti usmeril tudi v manjše gradnje in obnove cest, ki jih je v občini iz leta v leto več, poudarja Simončič. Zato so odprte priložnosti pri poslovanju javnega podjetja.